Hvala ti za čas. Prosim, z veseljem. Ja. Sem kar, že nekaj časa nisem te tematike obravnaval, ampak sem jo pa pred leti večkrat. Ampak se mi zdi, da je to skupna stvar vsem nam, da nas vesolje zanima. Ja, seveda. Ja. Tudi mi smo zelo veseli zaradi tega, ker je vseeno lažje predstavljati eno tematiko, ki ljudi zanima in je seveda potem boljše, ne, kot pa če imaš bolj suhoparne stvari za povedati. Ja, to je res, ja. A misliš, da je to neka taka, kdaj misliš, da se je to formuliralo v živali, a ne? Da se je začela spraševati ali pa gledati gor, pa se spraševati v svojemu mestu, v tej realnosti? Jaz mislim, da je to že od samega začetka, ne? To je evolucija poskrbela za to, da smo radovedni. Ampak začetek misliš kot kaj? Kot človeštva. Aha. Zaradi tega, ker to nas naredi različne od živali, ne? Mi imamo tisto željo po raziskovanju, tisto radovednost in to nas v bistvu pelje naprej, ne? To nas dela drugačne. In prav tukaj ta želja po vedenju je v bistvu osnovna znanost in ta osnovna znanost nas je pripeljala do tja, kjer smo zdaj. Kako je bilo pa odraščati v Slovenski Bistrici, če se ne motim? Ja, najprej v Mariboru, potem v Slovenski Bistrici. Je bilo super odraščati. Imam tudi očeta, ki je fizik, ki je seveda znal odgovoriti na vsa vprašanja, ki sem jih imela, in to otroško radovednost je vzpodbujal in na takšen zelo nevsiljiv način, ne. V bistvu on je bil samo tisti, ki mi je stal ob strani, nikoli me ni potiskal naprej. In prav zaradi tega se je ta ljubezen do fizike, do astronomije, do zvezd pri meni prebudila prav že v teh zgodnjih časih, ja. Pa misliš, da je v nekem otroku, ko odrašča, najprej vzklije radovednost, potem pa okolje to podpre, ali obratno, da je okolje takšno, da v bistvu sploh vzklije radovednost? Jaz mislim, da pri vseh vzklije radovednost, vsi otroci so radovedni, vsi otroci radi raziskujejo, okolje pa ali to podpira ali pa to lahko zatre, ne. Tako da v bistvu je tukaj pomembno, da imaš ob sebi tiste ljudi, ki ti za vsaki zakaj lahko dajo odgovor. Ni nujno, da je odgovor za to, ampak da te vzpodbujajo, da je to nekaj pomembnega v življenju, da je človek radoveden. Kako pa si ugotovila, pa kdaj, da te to področje povleklo, ne? Že kot mali otrok, se pravim, z očetom sva opazovala zvezde in mene je to vedno fasciniralo, in ker mi je on dal še bolj fascinantne odgovore na ta vprašanja, domov je tudi kdaj prinesel teleskop, ki so ga imeli v službi, in potem sva skupaj gledala luno in že takrat je ta želja v meni se zbudila, da bi to tudi sama raziskovala. In tudi to v bistvu, tale služba raziskovalca, ki jo je imel moj oče, mi je bila vedno zelo zanimiva, kajti dostikrat me je vzel v službo, dostikrat sem lahko sama zraven sodelovala, veliko se je lahko z mano ukvarjal in tako mi je bilo to vedno pri srcu in nekako že kot mala deklica sem rekla, to bi pa jaz tudi, ko bom velika, ne. Vsi otroci imajo tisto, ko bom velik, ne, in nekako tukaj so zelo pomembni vzorniki, ne, pa ne rabi to biti starši, lahko je to tudi kdo drug, ampak ti vzorci prebudijo v nas tisto željo po raziskavah, po biti nekaj, no, in pri meni se je pač zbudila ta želja, da bi jaz rada bila raziskovalka. Kolikokrat razmišljaš o omejitvah, ki jih imamo mi, kognitivnih omejitvah, ki jih imamo mi do tega, da bi razumeli to,
čemu rečemo realnost, a ne okrog sebe. Zato, ker če sam pogledamo, zakaj je bil naš možgan formuliran, je bil formuliran za neko okolje, da preživi. In ne vem, če ti to tako vidiš, a ne, in v bistvu mi gremo zdaj onkraj tega raziskovati, a ne. Jaz nikoli ne gledam na to kot omejitev, meni se nikoli to ni zdela kot omejitev, saj konec koncev, če nekaj ne vemo, bomo naredili vse, da bomo izvedli, kaj je za tem, ne. To je tista radovednost, da ne rečeš, ne, to pa ne vemo, ampak bomo zgradili določen eksperiment, ki nam bo povedal, ki nam bo dal odgovor na ta vprašanja, ne. Vedno, ko si lahko zastavimo vprašanje, lahko poskusimo poiskati odgovor. Je res, da včasih to ni mogoče in tudi s tem se pač kot znanstvenik zadovoljim, ne, da pač določenih stvari pa ne bomo vedeli, ne, ker nimamo informacij. In tako da ne gledam na to kot omejitve, ampak kot pač možnost za raziskovanje. Nam je, raziskovalcem je najbolj všeč, sedaj smo izstrelili teleskop v vesolje, ne, najslabši možna opcija bi bila, če bi ta teleskop nam dal odgovore na vsa vprašanja, ki smo jih imeli, točno takšno, kot smo predvidevali, in bi s tem stvar bila zaključena, ne. To se seveda ni zgodilo, na srečo nam je dal še več vprašanj kot pa odgovorov in prav to je tisto, kar nas raziskovalce vleče naprej in prav to je tisto, kar je seveda največje gonilo znanosti, ne. Ko delaš eksperimente, da se zraven odgovorov, ki jih dobiš, porajajo še nova vprašanja. Ja, saj v bistvu obstajajo informacije, ki jih nimamo, ali pa znanja, ki jih nimamo in jih odkrivamo, to se strinjam. Glede omejitev sem bolj mislil, težko bi bilo mravlji, a ne, zaradi njene kognitivne sposobnosti razložiti, kako deluje, ne vem, optični kabel ali pa televizor, ne. Se pravi, tudi če bomo imeli neomejeno časa, se mi zdi tako intuitivno, ne bomo zmogli tega projekta uspešno opraviti, ne. Da bo ona razumela, kako televizor deluje, ne. Pa ni tu problem njena kognitivna sposobnost, tu je problem njena želja. Jaz vedno pravim, da če si ti dovolj želiš nekaj vedeti, boš tudi se to lahko naučil, oziroma nekaj opravljati, se boš to lahko naučil, ne. Tako da mravlji ni potrebno vedeti, kaj je optični kabel, ker je to niti približno ne zanima. Če bi bil optični kabel nevaren, za njo bi se ona hitro naučila, kaj je optični kabel, ne, nevarnost za mene. Ampak ker ni, je to pač samo ena stvar, ki tam je in ona ne rabi vedeti, kaj to je v svojem življenju. Je to ne zanima, ker v bistvu ni potrebe po tem, ne. Ker ne vpliva na njeno, v bistvu, na njeno življenje. Preživetja, ne. Ja, seveda. Kaj pa je za nas, v bistvu, če isto stvar vzameva, pa rečeva, mi imamo tudi željo po preživetju, a ne, ampak to, da mi raziskujemo vesolje, kako nam to pomaga v tej sferi, a ne. Mi imamo željo po preživetju in po razvoju in po vedno boljšem življenju, ne. Mi imamo željo po tistem vedno boljšem življenju in recimo naše raziskave vesolja pomagajo pri marsikaterih drugih raziskavah, ne. Na primer, astronomi smo krivi za to, da imamo zdaj v vsakem telefonu kamero, ne, kajti te kamere, ki jih imamo v vseh fotoaparatih, telefonih in tako dalje, so razvili astronomi, ki so hoteli digitalni posnetek nočnega neba. In prav tukaj se je začel razvoj tega, ne. Podobno je bilo z Wi-Fijem, ne, z brezžičnim omrežjem, ker so hoteli na enem observatoriju povezati računalnike, brez kabla pa ni bilo mogoče potegniti, so se spomnili, da bi lahko to mogoče naredili brezžično. In tako tudi pri raziskavah, tudi teh temeljnih, prihaja do prebojev, ki so zelo koristni direktno za človeštvo, ne. Prihaja pa tudi pri teh temeljnih raziskavah do stvari,
ki se pa mogoče pokažejo malce kasneje, ne. Seveda vsi bi radi zdravilo za raka, ne, in večkrat me kdo vpraša, zakaj se ukvarjam z vesoljem, če pa potrebujemo, ne vem, zdravilo za raka, potrebujemo odgovore zdaj in takoj, ne. Češ, da bolj pomembne stvari obstajajo za odkrivanje. Češ, da bolj pomembne stvari obstajajo, ja, ampak poglejte, če bi tistemu, ki je izumil kolo, takrat rekli, da naj ne dela tega, ker on je to tako ni delal za potrebe, da bo naredil avtomobil, ampak je takrat hotel narediti vreteno, zato da se bo ukvarjal z glino. Je šlo za čisto v bistvu projekt, ki je služil umetnosti, ne, in če bi takrat tisto dali ad acta, potem mogoče tudi danes ne bi imeli avtomobilov in kolesa in tako dalje, ne. Tako da vsa ta osnovna znanost v bistvu pelje človeštvo naprej, in to ima dolgoročne posledice, potem tudi dolgoročne pozitivne posledice za vso družbo, ne, takšne raziskave. In prav to je pomembno, ker drugače stagniramo kot družba. Kje pa vidiš nevarnost v stagnaciji, ker se mi zdi, da dostikrat tako slišimo, ne, negativne konotacije tega našega gonila ali pa želje po napredku, da izhaja iz ega, pa nikoli nam ni dovolj, ne. V bistvu poveličujejo mal status quo določeni ljudje, ne, in ne vidijo nevarnosti v neki stagnaciji vrste ali pa Stagnacija vrsta je pa problem na vseh tistih stvarih, pri vseh tistih stvarih, ki bi jih pa danes radi imeli, ne. Če se vrnem na zdravilo za rakave bolezni, vsi bi radi to odkrili, ampak če mi v osnovnih šolah, v srednjih šolah ne dajemo ljudem zamisli, potenciala, da se bojo ukvarjali z znanostjo, da je to zanimivo, da je to pomembno, potem tudi kasneje ne bo ljudi, ki bojo raziskovali na tem področju in kateremkoli drugem področju. Tako da kot družba potem znanost ne bo več pomembna, ne bo več cenjena in se ne bomo naprej razvijali, ne. A poznaš mogoče tisto raziskavo, ki so jo delali v 70-ih, mislim, da ko so otroke spraševali, kaj želijo postati, pa je bil najpogostejši odgovor, sicer to je raziskava iz Amerike, astronaut, ne. Ja, ker se pravi, danes je pa drugače. Imam, pa tudi danes je še to kar popularno, imam pač to srečo, da delujemo v eni od teh temeljnih raziskav, ki zelo potegne publiko, ki je zelo fascinantna, ker je v naravi človeštva, da se sprašujemo, kaj je onkraj vesolja in pa seveda tudi od kod prihajamo, ker glavni cilji naših raziskav je odkriti, od kod prihajamo, kaj je bilo na začetku našega vidnega vesolja, kaj se dogaja z nami, kako je nastala Zemlja, kako je nastala naša galaksija in tako dalje, ne. In ta vprašanja so vedno zelo zanimiva, zelo v bistvu dajo nek navdih, ne, družbi in otroci bi zato seveda radi postali astronauti, ker lahko dejansko seveda zraven tiste domišljije oziroma radovednosti, ki jo imajo, ne, seveda tudi zelo radi se primejo nekakšne stvari, ne, in hočejo priti bližje, ne, in seveda astronauti so tisti, ki so najbližje zvezdam, čeprav še zelo daleč seveda, ampak je prav tista želja po raziskovanju, ki je v bistvu nas dela to, kar smo ljudje, ne, in prav to je zanimivo in je seveda zaradi tega otroke to navdušuje. In to je super. Večinoma otrok ne bo postalo astronautov, ampak bodo pa mogoče navdušeni za znanost in bojo naprej peljali našo družbo in zgradili napredek. Kako bi pa lahko malo bolj promovirali mi te smeri človeškega udejstvovanja, ne, se pravi znanost, prav mislim, ne.
Jaz mislim, da najbolj, tukaj moram dati kapo dol, najbolj so za to zaslužni naši učitelji in učiteljice v osnovnih šolah in tudi v srednjih šolah. Je pa to najtežji poklic, ne, in ljudje ga premalo cenijo, ljudje tudi politika ga premalo poveličuje in jaz mislim, da bi tukaj mogli najbolj graditi na tem, da dobijo vsi otroci učitelje v šoli, ki so navdušeni, pa ni samo za znanost, za karkoli in za umetnost in za jezike in za vse ostalo in da se učitelje tudi tretira kot avtoriteto na teh področjih in na področjih vzgoje, kajti oni imajo zelo težek poklic, oni morajo hkrati učiti in vzgajati in kot mama vem, kako težko je to in zato resnično mislim, da bi tukaj morali narediti velik korak naprej. To, kar si, kar raziskuješ vesolje, ne, v svojem življenju, kaj je ena stvar, kar laika najbolj navduš, presune, presenet, ponavadi, no, ko govoriš z ljudmi. Saj vem, da tudi veliko javno govoriš, a ne? In ponavadi nagovarjaš ljudi, tako kot sem jaz, ki nimajo znanja iz tega področja, a ne? Tako me malo zanima tekom vsega, kar si spoznala med študijom in raziskovanjem. Torej, ljudi zanima dosti stvari, ne. Najbolj jih seveda zanima, če smo sami v vesolju, ne, če obstajajo. In ti imaš odgovor. Jaz imam odgovor, da v bistvu ne vemo, ampak če mene vprašate za osebno mnenje, da verjetno nismo sami, ne. Vesolje je tako prostrano in tako veliko, da zagotovo se je, mislim, zagotovosti ne moramo ničesar trditi, ampak verjamem, da se je še kje pri kakšni drugi zvezdi razvila kakšna civilizacija, tako da sklepam, da nismo sami. Bi pa skoraj zagotovosti si upala trditi, da pa nas te civilizacije še niso kontaktirale in da tudi ne vem, kakšen jezik so one razvile, ne. Seveda tukaj gre ne samo za to, da nas kontaktirajo, gre za ogromne razdalje in ti signali potujejo ogromno časa. Največji problem tukaj je seveda, kako razbrati signale od neke druge civilizacije. Kaj pomeni, da smo sedaj odkrili drugo civilizacijo, ne, ker kakšna je njihova komunikacija, zagotovo to ni angleščina, verjetno tudi nimajo glasilk in tako dalje. Tako da, to je eden izmed vprašanj, ki seveda ljudi najbolj zanima in so najbolj fascinirani nad njim, čeprav potem, ko povemo, kaj vemo, so mogoče malo razočarani. Druga stvar, ki jih pa zelo fascinira in so tudi vedno presenečeni, ko jim povem, so pa stvari okrog črnih lukenj, ne. Črne luknje so tudi takšna fascinantni objekt in nekateri so zelo presenečeni, ko jim povem, da ima tudi naša galaksija črno luknjo, da te stvari niso nekakšen enkraten pojav, ampak jih je vse polno v vesolju. Mogoče še bolj presenečeni pa so, kakšne so razdalje v vesolju, kako daleč je vse skupaj, kako veliko je vse skupaj, in te stvari so vedno, koliko zvezd imamo, ne, to so številke, ki si jih ljudje ne znamo predstavljati, tako direktno. Ja, glede tega prvega, ne, meni je bilo vedno zanimiv, se pravi, zelo znan je ta Fermijev paradoks, ne, ki meni nikoli ni bil zares jasen, zakaj je to sploh stvar debate, a ne, da sej, če ga poveva, a ne, v bistvu
Bom kar te prepustil. No? Ja, v bistvu Fermijev paradoks nam pove, kakšna je verjetnost, da je še kakšna druga civilizacija v vesolju. Ne? In tukaj pride moj argument, kjer sem prej govorila, vesolje je ogromno zvezd imamo. Vemo, da so skoraj vsaka zvezda ima planetni sistem, skoraj vsaka, torej tudi je še več planetov, kot imamo zvezd. In potem že na podlagi same verjetnosti, ne, kakšna je verjetnost, da pa se na enem od teh planetov zgodi življenje, pridemo do številke, ki je sorazmerno visoka. Mislim, ni ta verjetnost ni ničelna. Ne. In prav zaradi tega sklepamo, da verjetno je nekje življenje tudi izven našega sončevega sistema, ampak spet ne. Ampak paradoks je pa v tem, da zakaj kljub temu, da bi moglo biti vesolje bogato z življenjem, ne, nismo zaznali nikogar drugega. Ne. Ampak v tistih enačbah ni noter pogoja, da se mora ta civilizacija naučiti angleško, da se mora oziroma nek jezik, ki ga razumemo, da mora ta civilizacija poslati signal, da mora ta civilizacija poslati signal, ne vem, v radijskih valovih verjetno, da mora ta civilizacija poslati signal zdaj v tem času, ko smo mi uspeli dobiti te sprejemnike in da mora biti ta signal dovolj močen, da ga bomo mi tudi sprejeli in tako dalje. Ne? Vse te stvari pa v tej enačbi niso povzete. Tukaj enačba ne govori o tem, da bi nas, da mora biti to inteligentno v bistvu življenje. Gre samo za verjetnost za življenje. Ne? In verjetnost za, in kaj pomeni inteligentno. Ne? Včasih se sprašujem v tale strip Calvin and Hobbes ima eno zelo lepo sliko, kjer piše, da najverjetneje nas še nihče ni kontaktiral, ker so inteligentni. Ne? Tako da to pa ni lepo. Do nas. Do nas ni lepo, ampak glede na to, kako se obnašamo do našega planeta, jim pa dam kar prav. Ne? Tako da... Ja, to se tudi hotel reči, ne, da če dam spet neko primerjavo z neko vrsto, ki nas ne dojema, verjetno, neka bakterija ali pa neka malo organizem, ne. In če v bistvu to ekstrapoliramo na našo raven, ne, pa je nekdo mnogo bolj razvit ali pa inteligenten, mogoče mi sploh ne moramo imeti komunikacije z tem organizmom, ne? Ja. Ker je na preveč, na drugih nivojih poteka komunikacija. Ne? Ja. In tudi drugače, ne? Skoraj zagotovo bo komunikacija potekala, mislim, pri teh organizmih poteka komunikacija drugače, ker evolucija je v bistvu natančno takšno evolucijo, ko smo jo mi imeli, je verjetno samo ena. Ne? To je ogromno enih naključnih korakov, ki so se zgodili v preteklosti, ki so povezani z načinom, kako se živi na naši zemlji, da in noben ne bo imel prav enakih čutov ali pa čutov, pa ne signalov. Prav enakih čutov, signalov, zaradi tega, ker ne bo prav enakega okolja. Ne? V bistvu življenje na zemlji se je razvilo tako, kot se je, zaradi tega, ker smo na zemlji. Ne? In ta temperatura je, ta raven kisika, ti hribčki, ti doline, ti ogromno enih malenkosti, barve, ki vplivajo na to. Ne? Ja, že to recimo, če bi želeli, da je to neka civilizacija, ki opazuje z istimi očmi, kot jih imamo mi, oziroma podobnimi, ne pride v poštev vsaka zvezda, ne? Mora biti zvezda zelo podobna Soncu. Ker zakaj mi vidimo v vidni svetlobi, je zaradi tega, ker Sonce najmočneje oddaja v vidni svetlobi. In so se v bistvu, tukaj ni, da imamo mi takšno Sonce, ampak smo se mi prilagodili našemu Soncu in
In s tem naše oči najbolje zaznavajo v vidni svetlobi, ne. Če je kakšna druga zvezda, na primer bolj vroča, potem je okrog takšne zvezde bi se verjetno razvila civilizacija, ki vidi bolj v ultravijolični svetlobi, na primer, ne. Če je zvezda bolj hladna, bi bila to spet bolj infrardeča svetloba. Tako da te stvari, v bistvu evolucija je zelo kompleksna in da bi še kje bila točno takšna, kot je bila naša, ni. To pa je verjetnost skoraj ničelna, ne. Ja, se kak glih o evoluciji govoriva, pa opravičujem se ti, ka ni to tvoje področje čist, ampak vseeno me zanima, kaj ljudje, ki so strokovnjaki iz enega drugega področja, kako gledajo na drugo področje, a ne, se pravi z vidika zavesti, a ne. Zakaj je to sploh potrebno, a ne, da se nek organizem, če je evolucijsko bil cilj, da preživi, zakaj se sploh more zavedati, da obstaja, a ne, zakaj ni vse sam avtomatika, zakaj vesolje to tako moglo sformulirati, ne? Ne, tukaj gre za v bistvu razvoj, ki je potekal preko tega, da se samo preživi, ne. Seveda glavni razvoj človeštva, jaz vidim glavno gonilo je seveda preživetje, ne. Ampak ni več tisto golo preživetje, ne. In to nas dela različne od živali, ki imajo večinoma za njih je tisto golo preživetje, ampak tudi živali, ne, nekatere imajo bolj razvite in imajo razvita čustva, ne, na primer psi, on ne dela vsega iz golega preživetja, ne, je tukaj tudi, je igra, je veselje, je tudi nekaj več ima v življenju, kot pa tisto golo preživetje, ne. In tako smo se tudi ljudje razvili in smo postali radovedni in tista radovednost nas je peljala naprej, ne. Ja, sem vseeno razmišljam, iz kje bi izhajala, nočem reči motivacija, ampak iz kje bi izhajal namen potem, a ne, preden obstaja zavest pa veselje, pa tako, da ti lahko čutiš nekaj, ne, ker to so samo neki signali iz okolja, ki te potiskajo v smer, ki je tebi dobra, ali pa v smer, ki je slaba za tebe, ne. Ja, ampak ni samo to, ne, je v bistvu celotna, tebi ni samo cilj to, da preživiš, ampak je tudi ti cilj to, da preživiš dobro. Da preživiš dobro, da imaš veselje, da imaš in potem te tole veselje in tista, jaz mislim, da je tukaj radovednost tista zelo pomembna vrlina, ki jo mi imamo, ki te pelje naprej, ne, želja po raziskovanju. In to imaš že kot otrok, ne, že kot otrok te zanimajo stvari, pa vzameš kocke v roke, pa ne, in se tako naprej razvijaš in potem te okolje še dodatno stimulira pri tem in pride do tega preboja, ne. Ker si se naučil, da če si pa radoveden, pa mogoče odkriješ nekaj in odkriješ nekaj, kar ti koristi. Ne, tudi praljudje, ne, so odkrili in pol je prišel ogenj, ne, in pol so odkrili, kako oni sami naredijo ogenj, ni vedno treba čakati, da pač nekje nastane en ogenj, ampak si ga lahko sami naredijo, ne, in to je prineslo neko ugodje in potem take stvari potegnejo naprej, da res raziskuješ svet, ne samo zato, da preživiš, ampak da, kot si rekel, da preživiš dobro. Ja, ampak se mi zdi, da je dostikrat ugodje ali pa udobje povezano s preživetjem, ne, se pravi tisto, kar ti je udobno, bo večje šanse boš imel za preživetje, ne. Včasih ja, včasih ne, ne. Udobno ležati pred televizijo mogoče ni najbolj evolucijski. Ja, to je pa napakica, ki se nam je zgodila, ja. Vse ni tisto golo preživetje, ne, ampak pride do nekega momenta, ko ne rabiš ravno vsega narediti zato, da preživiš, ne, ampak lahko tudi določene stvari si privoščiš, ki niso nujne za preživetje, ampak ti pa dajo tisto veselje in srečo in
Prav to nas dela drugačne. Ne? Verjetno res moraš iti više po Maslovi hierarhiji, a ne? Da se ti druge sfere odprejo. A ne? Ja. Sigurno, če si lačen ali pa nimaš zavetja, te ne zanima vesolje ful globoko, a ne? Zato ker je to res v ospredju. A ne? In potem, ko hodiš gor, ne, se nove potrebe razkrijejo, nove želje se razkrijejo. Ja. In včasih je tudi to, da ti določene želje v bistvu preslepijo vse ostalo. Ne? Včasih se sekiramo zaradi majhnih stvari, ker pač imamo to, se je treba včasih ustaviti pa pogledati veliko sliko. Ni vedno tisto, da je uspeh v službi tisti dan. Ustavi se, poglej, imaš družino, veselje, tudi ostale stvari. Tako da, ja, včasih ni vedno vse pozitivno za preživetje. Določene stvari delamo tudi, ki so malo destruktivne, ne? Še posebej v današnjih dneh. Tako da, ja, moramo znati tudi malo pogledati na širšo sliko. Kako ti pa pomaga to razumevanje vesolja ali pa sploh delo na tem področju, da je lažje pogledati iz fiksiranega uma, ki je fiksiran na neko problem, ki ga ima v življenju, ki je mali, a ne? Potem pa pogledaš, koliko je vse prostrano, pa koliko mali čas v bistvu živiš, a ne? Jaz gledam to bolj, to je v bistvu tale delovna hiba v bistvu, ne. Jaz gledam to ravno obratno, ne, ker ko raziskujem vesolje, je vse lepo popredalčkano, ne. Ti narediš eksperiment, rečeš, rad bi si odgovoril na to vprašanje, potrebujem takšne in takšna opazovanja, da bom lahko na to vprašanje odgovoril, točno določena začrtana linija je, greš po tisti liniji, na poti ugotoviš, je to, odgovor A, odgovor B, tako relativno, znanost je relativno, kako bi temu rekla, črno-bela, ko jo izvajaš, ne, in v bistvu imaš zelo določene poti, ne. Medtem ko pa moj kolega je večkrat rekel, znanost je enostavna, ljudje so zakomplicirani. In to je še kako res, ker v znanosti imamo te korake in točno vemo, kaj moramo narediti, ne. Potem pa jasen proces, potem pa pridejo ljudje, potem pa pride vsakdanje življenje, tam pa so stvari dosti bolj kompleksne in dosti bolj nepredvidljive in zaradi tega se mi zdi bolj tukaj se mi odpre velika slika, ne. Seveda, tam tudi odpiramo veliko sliko, še dosti večjo, ampak meni osebno se ta slika ne zdi tako velika, ker pač do nje prihajam po nekih točno določenih korakih, ki so predvidljivi in premo začrtani. Medtem ko pa tu delo z ljudmi je pa komplicirano in težko in tukaj se največkrat prihaja do konfliktov in vsega ostalega. Lahko malo mogoče o času govoriva. Kaj naše vesolje? 10-12 milijard? 13,8 milijard let staro. Naše vidno vesolje, ne? To je tisto, kar vidimo. Kako to vemo? Pa kaj to sploh pomeni časa, ne, tako? Mi lahko pogledamo v preteklost vesolja, ker v bistvu tudi midva, ne, sedaj sedimo tukaj 1 meter narazen. Jaz tebe ne vidim takšen, kot si ti zdaj v tem trenutku, ampak te vidim takšnega, kot si bil 3 nanosekunde nazaj, ker toliko namreč potrebuje svetloba, da potuje med nama, ne. Prav tako sonce, če bi zdaj ta trenutek ugasnilo, mi ne bi videli teme takoj, oziroma ne bi ugasnila svetloba takoj, ampak bi se to zgodilo čez 8 minut, ker toliko potrebuje svetloba, da pride do nas. Se pravi, dlje, ko gledamo, bolj vidimo v zgodovino vesolja. In mi lahko pogledamo v zgodovino vesolja, lahko vidimo, kako se vesolje širi, kako se je širilo v preteklosti in tako lahko ugotovimo, kdaj se je to naše vidno vesolje začelo.
To je pred 13,8 milijard let. Ni pa nujno, da je pred tem že bilo kaj ali ni bilo nič, ali pred tem časom pa nimamo informacij. In če se navežem nazaj na tista prva vprašanja, včasih ne moremo odgovoriti na vprašanja. Mi si lahko sicer zastavimo vprašanje, kaj je bilo pred 13,8 milijardami let, in edini odgovor, ki ga lahko damo, je ne vemo in tudi ne bomo mogli vedeti, ker informacije ne prihajajo od tam, ne? In jih ne moremo zaznati. In tukaj je za nas je tudi čas nekaj zelo oprijemljivega in v bistvu pač čas poteka tako, kot poteka. In tako vemo, kako staro je to naše vidno vesolje. Kaj pomeni, da se vesolje širi? Kaj si rekla, vi gledate v preteklost, ker svetloba pač potuje nekaj časa, in vidite, da se širi. Ja. In iz tega se ekstrapolira, če se ne motim, da je enkrat bilo vse skupaj. Ja. Torej, tale del vesolja, ki ga vidimo, je bil nekoč zelo majhna, zelo vroča, zelo gosta gmota. In po 13,8 milijard let nazaj se je ta gmota začela širiti. In mi lahko, medtem ko zmerimo naprimer hitrosti različnih galaksij na različnih razdaljah, se pravi v različni zgodovini, lahko vidimo, kako hitro se je premikalo pred kratkim, kako hitro se je premikalo še malo nazaj, kako hitro se je premikalo blizu samega začetka, in potem lahko točno vidimo, kako hitro se vesolje širi. Pa se širi počasneje vedno? Ne, vedno hitreje. Vedno hitreje? Ja. Ampak širi, si napačno predstavljamo, da je v bistvu to nek prostor omejen, ki se širi v neprostor? Ne, tukaj si ne moremo predstavljati, da se širi v nekaj, ampak gre za celoten prostor čas, ki se raztegujeta, ne? To tako kot, če imaš ti, težko je to razlagati, ker si malo težko predstavljamo, ampak naprimer, če bi naš prostor čas bil dvodimenzionalen, ne? Lahko vzameš kos enega raztegljivega materiala in potem to širiš, ne? In vlečeš iz vseh strani narazen. Ni zdaj, da je ena točka, to kot neka eksplozija, to ni bila eksplozija, ampak se v bistvu celotna površina razpenja, ne? V bistvu nastaja prostor. Nastaja prostor in ga vlečeš kot v bistvu niti ne razstaja, ampak se vse v bistvu razteguje, ne? Se pravi, tudi med nama je vedno več prostora, ali kako? Zdaj, med nama bi bilo vedno več prostora, samo mi smo pa zdaj tukaj na Zemlji, in Zemlja pa ima svojo gravitacijo in poskrbi za to, da se v bistvu lokalno na Zemlji ta prostor čas ne širi, zaradi tega, ker ga Zemlja s svojo gravitacijo to širjenje zadrži, ne? Medtem ko pa recimo med našo galaksijo pa med zelo oddaljenimi galaksijami se pa prostor širi. Ampak sama galaksija pa ostane povezana skupaj, ker jo tale gravitacija, se pravi to isti pojav, kot ga imamo tukaj na Zemlji. Če vržeš kamen v zrak, bo priletel nazaj na Zemljo. To je zaradi tega, ker ima Zemlja maso in tale gravitacija, ki nam pomaga živeti vsakdanje življenje, nam omogoča, da ostanemo skupaj, da ne poletimo v nebo, ne? In prav tako ta ista gravitacija doseže, da obstanemo mi na Zemlji, da obstane naša Zemlja v našem sončnem sistemu in da obstane naš sistem v naši galaksiji. To je vse posledica gravitacije. Medtem ko pa med galaksijami, ki so oddaljene, se pa v bistvu prostor čas širita, ja. Širita se vedno hitreje, ne? Ja, in širita se vedno hitreje. Torej, razdalje postajajo vedno večje. Kako pa predvidevate, da se bo to nadaljevalo?
Se to nekje ustavi, ker zmanjka energije? Ali Ne, kot današnje meritve kažejo, bo se to verjetno nadaljevalo kar v nedogled, kar pomeni, da... To pomeni neskončno. Pomeni neskončno ali pa vsaj zelo velik, zelo dolgočasovno obdobje in da bo v bistvu se bodo galaksije vedno bolj oddaljevale druga od drugo, torej mi bomo sicer še vedno videli zvezde na nebu, ampak tele zvezde zaradi tega, ker naša galaksija ostaja zaradi gravitacije skupaj, ampak medtem ko pa druge galaksije pa ne bomo več videli, ampak to se bo zgodilo, to so tako velike številke v prihodnosti, da... O kakih številkah govoriva? A to so več kot milijarde in milijarde let? Ja, to je več kot milijarde in milijarde let, recimo naše sonce bo ugasnilo po več milijardah let, to pa govorimo o skalah, ki so resnično nepredstavljive kot 10^100, se pravi 10 in 100 ničel let, tako da to so res ogromne številke. In galaksije se pravi, vedno več bo prostora, vedno bolj bo vesolje na nek način, prazno. Kjerkoli boš prazno. Ja. Potem si omenila... Prazno snovi, ne? Gostota snovi se bo manjšala, tako da... Ja. Medtem ko pa gostota energije, tukaj smo zdaj že v zelo tehničnih vodah, ampak gostota energije je pa nekako konstantna in to je tisto, kar se sprašujemo. Zakaj? Kljub temu, da se veča, je ostaja na enem prostoru znotraj tega vedno ista gostota energije. Se pravi, se na nek način energija tudi ustvarja. Nekako, ampak to še ne znamo razložiti. Niti ne vemo, če je to... Prav lahko govorimo o energiji ali se kaj drugega dogaja, tako da tukaj imamo še eno veliko neznanko, kajti mi vidimo, da se vesolje obnaša po tem principu, ne vemo pa zakaj. A to govoriva o temni energiji? To je v bistvu temna energija, za katero pa niti ne vemo, če je to energija. Tako da... A bi lahko razložila, kaj sploh pomeni v tem kontekstu energija, pa ne vemo, če je energija, pa kaj pomeni snov v primerjavi z energijo v tem kontekstu? Ne? Ja, v bistvu vsaka snov lahko postane energija in energija postane snov, ne? Tu gre za ta koncept, ki ga dobro poznamo, ne? Ampak kaj se zdaj zgodi v našem vesolju? V bistvu imamo določeno količino snovi, ki povzroča, da se vesolje širi vedno počasneje, ne? Ki s pomočjo te gravitacije bi povzročala, če bi bilo samo, drži vesolje skupaj, ne? Tako kot naša Zemlja bo prepeljala kamen nazaj, ki ga vržemo v zrak, se pravi, drži nekako stvari skupaj, lahko pa imamo energijo, ki pa te stvari pošilja na vse strani, ne? In v vesolju sedaj vemo, da je trenutno več te energije, ki širi vesolje, kot pa snovi, ki drži vesolje skupaj. In vidimo, da ne samo, da ker človek bi pričakoval, dobro, ti lahko imaš energijo, kjer širi stvari, ampak tako kot pri balonu, določenem trenutku ti zmanjka tiste energije, ne? Če ti samo enkrat pihneš balon, se bo napihnil do določene velikosti, ampak potem bo nekako šel nazaj, ne? Tukaj pa gre to vedno hitreje, kot da bi napihovali balon, ampak ga napihujemo vedno hitreje, vedno bolj se širi, ne? Iz nekje dobivamo vedno več. Dobivamo vedno več. Zraka. In kaj je to, kako dobivamo to vedno več, to ne znamo razložiti. Vidimo pa na galaksijah, da se širijo vedno hitreje. In to nam pove, da se nekaj dogaja. Kaj se pa dogaja, pa še nimamo niti prave teorije. Se pravi, opazujemo v bistvu, da obstaja neka sila,
ki je ne moramo razložiti. Ne? Ja, ne vemo niti, ali je to Vpliva na- sila, ali je Aha. to energija, ali je to, zakaj tukaj gre. Ne? Nimam dobre teoretične podlage, da bi lahko to napisali na kos papirja in potem rekli, ne, zdaj pa pojdi pa z opazovanji preveri, če to res deluje tako, kot smo si mi zamislili. Ne? Oziroma, kot bi lahko fizika nam sporočila. Ker nikoli pa ne moremo mi, ker včasih večkrat dobivam kakšne maile, jaz imam pa novo teorijo za nastanek vesolja, jaz imam Verjamem, pa to. Ampak vse lepo in prav, ampak te teorije morajo imeti temelje in morajo tudi Izračune, verjetno pa. Izračune in pa tudi že morajo tiste stvari, o katerih vemo že dosti, tudi potrditi. Ne? In tukaj gre večinoma za določene stvari, ki mogoče razložijo ena opazovanja, ampak mi nimamo samo enega opazovanja, mi imamo ogromno drugih opazovanj, ki nam povedo, ki nam dajejo prav iste odgovore. Ne? Naprimer, Se pravi, paše not v obstoječe v bistvu znanje. Znanje in to celotno znanje, ne samo en delček. Ja. Ne samo en delček, ne samo da Mora biti prav sestavljanka puzla, ki paše v celoto noter. Ne? Ja, s tem, da je to takšna zapletena puzla, kjer ne samo, da en košček se pogovarja z 4 okolji, ampak se pogovarja z celotno sestavljanko. Ne? Ti si veliko raziskovala temno snov, ne? Ja. Kako bi meni laiku to predstavlja? Torej, temna snov je zelo zanimiva snov. Je v bistvu na nek način vemo o njej dosti več kot o temni energiji, kajti imamo primerljivo teorijo, ne? To je navadna, ne bom rekla navadna, ampak to je snov. Torej, je gravitacija. Če naredimo Zemljo iz temne snovi, bo prav tako, če bomo kamen vrgli v zrak, bo ta padel nazaj in recimo planeti bojo krožili enako okoli zvezde, ki bi bila narejena z temne snovi ali pa Sonca z isto maso. Tako da, to je definicija za snov, da ima gravitacijsko silo. Ja, v bistvu, da deluje na drugo snov preko gravitacijske sile. Tudi na svetlobo deluje preko gravitacijske sile. Tako da po eni strani se obnaša zelo podobno kot navadna snov. Po drugi strani pa ne, kar manjka temni snovi, je recimo tale miza, ne, je trdna zaradi tega, ker pride do določenih interakcij med snovjo. Medtem ko pa temna snov to nima. Se pravi, temna snov ne interagira sama s sabo. Se pravi, če vzameš 2 delca ali pa 2 skupka temne snovi in jih vržeš druga proti drugemu, se ne bosta odbila, ampak bosta šla direktno drug skozi drugega. Aha, se pravi, nekje vmes je, ni... ima gravitacijo, nima pa... Ima gravitacijo, nima pa recimo elektromagnetne sile. Ne? Mi fiziki to rečemo, laiki si to lahko predstavljajo. Nima tistih sil, ki naredi, ne vem, to mizo trdo in tako dalje. Ne? Tako da se obnaša po eni strani tako, po drugi pa tako. Tako da pravimo, da je v bistvu zelo asocialna, ne? Ker če 2 delca trdne snovi trčita, se sploh ne pogovarjata drug z drugim, ampak greta drug skozi drugega. In ta neinterakcija z navadno snovjo ali pa tudi sama s sabo je v bistvu tista, ki dela to temno snov v bistvu takšno, da kot je ne poznamo tukaj na Zemlji. Še noben detektor ni detektiral takšne snovi, ki bi ustrezala tem opisom. Po drugi strani pa vemo, da je ogromno vesolje, kar 5-krat več kot navadne snovi. Ne? In se nahaja okrog galaksij, se nahaja okrog jad galaksij, mi jo lahko zmerimo njeno maso, lahko zmerimo marsikatero lastnost, ampak... Je količina statična ali se tudi ustvarja? Ne, količina je pa podobna, v bistvu količina sama je statična, se pravi gostota se pa manjša, tako kot se manjša gostota navadne snovi. Tako da ni tako
iščem pravi izraz, ni tako nenavadna kot temna energija. Se pravi, vemo dosti več stvari, je bolj oprijemljiva, lahko napišemo, kako se obnaša. Je pa res, da je na Zemlji še nismo detektirali in direktno. Dosti pospeševalnikov dela na tem, da bi odkrili, kateri delec je točno zdaj ta temna snov, ampak do zdaj, ker je tako izmuzljiva, ne, do zdaj še nismo uspeli to narediti. Sem mislil, da povsod obstaja, v bistvu pa... Ja, obstaja tudi tu na Zemlji. Ampak verjetno v tej sobi je verjetno kakšen delec 2. Tu noter, temne snovi. Zakaj pa tako malo, če je 5-krat več? Zaradi tega, ker nima te možnosti narediti te res trdne, goste to bolj snovi. Plava tako po vesolju. Je bolj razširjena, je bolj razporejena, v bistvu bolj razporejena po vesolju in zaradi tega je v bistvu tukaj tako malo na Zemlji. Se pravi, trdne snovi je gosta, ko jo imamo, a ne? Ja. Je skupaj, ampak jo imamo malo v vesolju, a ne? Tisto je pa bolj razporejeno. Ja, oziroma se bolj... Pa ne gosto. Ja. Tale trdna snov se lahko bolj skuplja in naredi zvezdo. Tudi zvezda je sestavljena večinoma iz navadne snovi. Kajti temna snov ne interagira v jedrskih reakcijah, ne? Se pravi, nimamo jedrske reakcije temne snovi. To lahko naredi samo navadna snov. Bi lahko isto naredila še za črne luknje? Torej tudi črne luknje so narejene iz navadne snovi. Ne, pravim isto razlago, oziroma če greva lahko v isto smer, samo na... V isto smer na črne luknje. Torej pri črnih luknjah imamo spet, tukaj je govora o navadni snovi. Temna snov ne more narediti črne luknje sama po sebi, zaradi tega, ker kaj potrebujemo za črno luknjo? Za črno luknjo potrebujemo zelo, zelo gosto snov. Dosti gostejšo kot karkoli spet, kar imamo na Zemlji. Ampak se more v bistvu snov tako močno sesesti, da naredi tako močno gravitacijsko polje, da nastane v letem črna luknja. Da tudi svetloba not... V bistvu, če ti prideš preblizu črni luknji, svetloba ne more pobegniti. Zato zgleda črno, ne? Ja, zato se imenuje v bistvu črna, ne? Ker od tistega dela, zelo majhnega dela v centru ne prihaja nobene svetloba. In zato se imenuje črna luknja. Ampak v bistvu temna snov tukaj ne igra vloge, kajti... Mogoče nisem bil razumljen, sem bolj mislil, če lahko razloživa... Ja, pojav črne luknje. Samo to, ne da je povezan s temno snovjo. Črne luknje recimo nastanejo, primer črne luknje je, če imamo zelo masivno zvezdo na koncu svojega življenja, ko neha v bistvu goreti in se sesede tako s tako silo, v bistvu tako močno, da naredi zelo močno gravitacijsko polje v samem centru in pride do pojava črne luknje. Tako recimo naredimo črno luknjo iz ene zvezde. Naše sonce je premalo masivno, naše sonce ne bo postalo črna luknja. Imamo pa črne luknje vse posod, imamo jo v centru naše galaksije, ne? Tudi tam je črna luknja. Poslušalci se bodo mogoče spomnili, so pred kratkim, zdaj že kar nekaj let nazaj, ampak naredili slike teh črnih lukenj z radijskim teleskopom, tako da se lahko lepo vidi, kako svetloba v bistvu do določene točke še lahko uide in dobimo signal, od določene točke naprej pa svetloba ne more več uiti in pride do... in lahko opazujemo ta pojav črne luknje. Vsi pa ljudje dostikrat zmotno predstavljajo te črne luknje, da je to nekaj, kar lahko posrka material okrog sebe. Gravitacijo ima zelo močno. Ne? Tako da, gravitacijo ima močno, ampak gravitacijo ima tako močno samo v tistem malem območju, kjer je ta črna luknja.
če bi naše sonce, kot sem rekla, ne bo, ampak naprimer naše sonce, če bi postalo črna luknja, bi bil ta radij 3 kilometre. Se pravi, 3 kilometre od centra sonca bi mi zaznali to kot črno luknjo. Ko pa bi šli na razdaljo, ne vem, sončevega radija ali pa karkoli, mi tukaj na Zemlji ne bi spremembe gravitacije sploh zaznali. Če bi naše sonce postalo črna luknja, planeti bi krožili enako, vse ostalo bi ostalo enako, seveda tema bi bila, ne? Ker ne bi več oddajal svetlobe, sonce ne bi več oddajalo svetlobe, ampak drugače gravitacija sama po sebi ne bi bila spremenjena. Ne? Ti šele, ko prideš zelo blizu te črne luknje, začutiš tisto razliko v gravitaciji. Eksponentno se začne, v bistvu vleči toliko močno, da pa v bistvu razdeli tudi. Ne, v bistvu tudi ne vleče. Ne? Se pravi, zmotno si je predstavljati, kot da to nekaj srka. V bistvu tako je, tudi svetloba, ki je na malo večjem radiju, ne, ali pa kakšen predmet bojo krožili okoli tega. Seveda se bo čutilo, da je malo močnejša gravitacija in bo počasi krožilo vedno počasneje in bo v bistvu padlo, lahko pade lahko posrka črna luknja v center. Ampak to se dogaja samo zelo blizu te črne luknje, ne v neki veliki razdalji. Ja, sej vsak predmet ima nek pula, tam je sam eksponenten ali pa toliko močnejši od drugih teles, ki jih poznamo v vesolju. V bistvu sprememba gravitacije iz ene točke v drugo točko je zelo močna tam. Ampak res spet, samo ko pridemo zelo blizu, zelo hitro je pa potem ta gravitacija čisto enaka, ne glede na to, ali imaš črno luknjo ali pa navadno telo z to isto maso. Ne? To tudi verjetno ugasne, s časoma, ko se energija porabi, koliko ostala. Ne, črna luknja v bistvu ne sveti, ne? Tako da ona sama po sebi ne ugasne. Kaj pa mi vidimo, je pa to, da ko recimo zaokroži kakšen material, plin, naprimer, ne, v bližino te črne luknje, so pa te sile toliko močne, da se ta material segreje. Ne, in pride in potem vidimo tale obroč recimo okoli črne luknje. Zdaj pa vprašanje, ne, pri naši črni luknji je to zelo slabo, ker naša črna luknja v naši galaksiji v bistvu pravimo, da strada, ne, ker ne dobiva pač ni okoli nobenega plina in zaradi tega ne sveti ta plin, ne, ker ne pada noter. Po drugi strani pa imamo druge galaksije, ki pa imajo tako imenovana aktivna galaktična jedra, tam pa tam je pa dosti plina okoli in ta plin se vrtinči okrog te črne luknje, se zelo segreva in potem tudi močno seva. Tako da ni odvisno od črne luknje same, ampak je odvisno od tega, kaj mečeš noter, ne. No, ko sem rekel ugasnil, sem bolj mislil, da neha delovati. Ne, deluje pa vedno. Če greva zdaj v prihodnost, ne bo vse nekako nehalo delovati, ko se energija porabi? Tukaj smo pa zdaj pri teh 10 na 100 letih naprej, kaj se bo s temi črnimi luknjami zgodilo v tako ogromnem času. Lahko se zgodi, da črna luknja izpari, ampak zato so potrebne ogromne časovne skale, tako da so v bistvu te črne luknje bojo tiste, ki bodo zadnje, vse drugo bo prej ugasnilo pred črnimi luknjami. Se pravi, sonca bojo ugasnila, porabila bojo svojo energijo, vse bo temno, črne luknje bojo še vedno delovale, s časoma bojo tudi ugasnile verjetno. Delovale, spet, one bojo vedno tam, snov se ne porabi sama po sebi in tudi ko gledamo ostale stvari, ne, se snov ostane, ampak
problem pri zvezdah je, vsa energija se bo porabila in vsa masa se bo spremenila v energijo, ne? In bo v bistvu ostala samo še energija. Zdaj, pri črnih luknjah one bojo tam ostale, ne? In v bistvu zelo počasi izparevajo, ker one zelo dobro držijo maso, ampak v bistvu črna luknja sama po sebi ne dela nič. Ona pač tam je. In če ti kot sem rekla, če ti ne vržeš nekega materiala, se tudi ta material ne segreje in ne vidiš nobenih fotonov. Edina stvar, ki se lahko zgodi, je ta tako imenovana Hawkingova radiacija, ne? Kjer imamo na primer delec in antidelec in eden od teh iz energije, iz delca in antidelca, ki se združita v črni luknji, lahko nastaneta dva fotona in en izmed teh pobegne, ne, če ima pravo. Ampak to je tako majhna, to se zgodi tako malo, da v bistvu te črne luknje zelo, zelo počasi izparevajo. Tako da one bojo v bistvu tisti ščurki, ki bodo ostali do konca, pa potem z določenim časom bojo tudi one se zmanjšale, če bodo res izparevale, če je ta teorija seveda pravilna. Ja, sej, kar rečem, da bojo tudi ta telesa nekako se spremenila, ne, zato ker če imava res neskončno količino časa, ne, pa greva res do neke temnega obstoja vsega, ne, ker je to mrtvo ali kako? Ja, v bistvu bo vse mrtvo, ker vse se bo spremenilo, vsa masa, ki jo imamo kot tako, se bo spremenila v energijo. Razen v primeru črnih lukenj je pa to zelo težko narediti, ne, ker sama po sebi ostane skupaj. Bo črna, ne bo nobene svetlobe oddajala od sebe, razen pač to tu pa tam kakšno mogoče. In zato lahko tudi črne luknje počasi izparijo. Ampak tukaj govorimo o tako ogromnih, visokih skalah, da Ampak pol, ko vse postane statično, ne? Ne, v bistvu ne postane statično. Zdaj, nikoli ne bi postalo statično. Moram poudariti, da vse to je temelji na trenutnih teorijah, kako se bo vesolje širilo še vnaprej. Problem je, da mi ne moremo vedeti čisto točno, mi lahko predpostavimo, kako se bo vesolje širilo naprej na podlagi tega, kako se širi sedaj in kako se širilo v preteklosti. Doma ni nujno, da se bo tako tudi res širilo, ker tudi nimamo dobre teorije, zakaj se tako širi. Ne? Ko bomo enkrat imeli dobro teorijo, preverjeno teorijo, zakaj se tako širi, bomo lahko govorili o tem, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. Ampak tukaj, se pravim, na podlagi tega sklepamo, da se bo širilo v nedogled in se bo vse to zgodilo, o čemer smo se zdaj pogovarjala. Ne? Ni pa nujno. Lahko se zgodi, da v bodoče ne bo te temne energije, da se bo spremenila in da bo naenkrat se vse skupaj sesedlo, ker bo še dovolj gravitacije v tistem času ostalo. In, tako da tudi to v bistvu ne vemo. No. Ne, verjetno vsi razumemo, da ne vemo stvari, ne so predvidevanja pa teorije. Ampak zanimiv ta moment velikega poka, a je to enkraten dogodek, ki se nikoli ni še zgodil, pa se nikoli več ne bo zgodil, a je to nek cikl širitve? To ne vemo, ali je to bilo prvič, da se je ta stvar zgodila, ali je to, sicer ne smemo si jo predstavljati kot nekakšno eksplozijo, ampak to samo vemo, da se tisti del, zelo gosti del vesolja, ki je sedaj naredilo vse zvezde in vse, kar poznamo, da se je začel širiti. In predtem je bil zelo gost in zelo vroč. Koliko majhen pa je bil? Tukaj tudi ne moramo govoriti o velikosti, ker mi v bistvu pač ta del, ki ga zdaj danes opazujemo, se je tako razširil, da lahko vemo, da vsaj toliko velik je, ne vemo pa, če je še večji, morda je lahko tudi neskončen. In te cikličnosti ne moramo... Te cikličnosti tudi ne moramo predvideti, ne.
ker ne vidimo, nimamo informacij, kaj je bilo pred tem. Glih zaradi omejitev opazovanja, ne? Se pravi, sploh ni možno bilo prostora pa časa pred tem videti. Ja, ker ni, v bistvu ni svetloba, potuje določen čas in mi lahko, tukaj gre za omejitev, lahko bi rekli omejitev časa, ne, ker z omejitvijo časa pomeni omejitev, kako daleč lahko vidimo, ker ta naš del vesolja, informacije, ki jih dobimo iz našega dela vidnega vesolja, so takšne, kot so, naprej pa ne moremo videti. Mi lahko vsak dan vidimo en dan več, ne, ampak to pri 13,8 milijardah let se to zelo počasi potem nabira, kaj je to starejše. Ne moremo pa videti dlje kot to, ker svetloba potrebuje svoj čas, da pride do nas. James Webb teleskop, a mi poveš malo o tem, to je pred kratkim bilo lansirano, ne? Kakšen je to v bistvu dosežek človeštva, pa kako kompleksno je bilo to narediti, pa kaj nam v bistvu pomaga ugotavljati? To je bil izjemno kompleksen projekt, vreden 10 milijard evrov ali pa dolarjev, se pri teh številkah sploh ni več pomembno, s katerih valutah se pogovarjamo. Bil je izjemno kompleksen, prav zaradi tega smo veseli, ker so tukaj, jaz pravim, da ti projekti gredo preko meja politike, ne, in hvala Bogu, tukaj smo sodelovali 3 velike vesoljske agencije, ne, Evropska, ESA, kanadska in NASA, in kajti nobena, tudi največja velesila na svetu ne bi mogla sama takšnega projekta ustvariti. No, bi lahko, če bi namesto v obrambo vlagali v znanost, ampak to je že drugi del zgodbe. Problem resursov bi bil, ali ja, kako? Seveda 10 milijard ne dobiš kar tako, ne. Ja, se pravim, ko gledaš neki Mislim, da 800 milijard dajo na leto za vojsko. Ja, sej, ko gledaš en budžet za vojsko, pol si lahko rečeš, bi lahko tudi sami, ampak pač toliko kot vsaka od teh držav, oziroma pri Evropski uniji gre seveda za več držav skupaj, namenjajo za znanost, to nihče ne bi mogel privoščiti, in tako je bilo super, da so se združile te sile in smo naredili en teleskop, ki so ga podprli vsi astronomi, ker omogoča opazovanja od planetov izven našega osončja, naših planetov do prvih galaksij in črnih lukenj in vsega, kar vmes ostaja, in zato je bil ta projekt izveden, je pa izjemno kompleksen. Naredili smo stvari, ki se nikoli še prej niso naredile, ne. Naprimer, razpirali smo sončni ščit, ki je velik kot teniško igrišče v vesolju. Imamo 6-metrsko zrcalo, ki ne gre seveda v nobeno raketo, in smo ga morali zložiti v raketo, da smo lahko potem to razprli. Se pravi, nekih 1000 izumov je bilo potrebnih, seveda, da smo sploh prišli tja, kamor smo prišli. Ja. Kakšen je pa to preskok napram prejšnjem Hubble teleskopa, ne? Ja. Kaj več vidite, pa kaj ste zaradi tega ugotovili? Torej, preskok je bil velik pri stvarih, ki jih delam jaz. Jaz se ukvarjam z zgodnjim vesoljem, se pravi, mi iščemo prve galaksije, ki so nastale v vesolju. Preskok je bil kar par 100 milijonov let naprej, lahko zdaj, oziroma bolj nazaj v času, lahko zdaj opazujemo te galaksije in kaj dlje, večja ločljivost? Dlje, večja ločljivost, bolj je občutljiv, tako da lahko galaksije, ki so bile prej prešibke, da bi jih lahko opazovali, jih lahko zdaj opazujemo. Pa še en problem je, ne, ker se vesolje širi, pomeni tudi, da galaksije, ki jih opazujemo, ne samo pride do podobnega pojava, kot je naprimer, če poslušaš sireno reševalnega avta, ki se zelo hitro oddaljuje, bo leta spremenila frekvenco. Se pravi, slišiš drugačen ton sirene, kot pa če bi stala noter. No, podobno se zgodi pri svetlobi, ker se vesolje toliko širi, te galaksije se zelo hitro oddaljujejo navidezno od nas in
v bistvu mi jih sploh ne vidimo več v vidni svetlobi, tako kot vidimo recimo bližnje galaksije, ampak naenkrat vidimo te galaksije v infrardeči svetlobi. Tako da te galaksije, ki jih zdaj raziskujemo, Hubble niti ni mogel raziskovati, ker ne seže njegov razpon barv, ki jih lahko opazuje v infrardečo, lahko v bližnje infrardečo, tukaj smo pa šli še korak naprej in prav tukaj je ta največji preboj pri naših raziskavah se zgodil, da lahko sedaj opazujemo galaksije, za katere prej sploh nismo vedeli, da obstajajo. Kako pa sploh poteka tvoje delo s tem teleskopom? Kako, čistko plastično, se nekam prijaviš v nek računalnik? Ja, plastično, najprej treba seveda podatke pridobiti, ne. Tukaj gre za velika tekmovanja, prijavijo se iz celega sveta ljudje pošljejo svoje projekte. Aha. In potem se ta čas, ki ga imamo na teleskopu, seveda teleskop lahko opazuje samo 365 dni na leto, in teh 365 dni opazovanja treba razdeliti, oziroma razdeli se po urah, ne, ker je to zelo dragocen čas, se potem porazdeli za najboljše projekte, ki so bili prijavljeni. Ponavadi je tale presežek tega, kar ljudje zaprosijo, in to, kar je na voljo, je več kot 10:1, ne, se pravi, mislim, da je zdaj celo bil presežek tam okoli 12, se pravi, vsak 12. projekt mogoče dobi ta čas, ne. In ko dobiš enkrat ta čas, potem pripraviš, seveda že v osnovi napišeš, kaj boš opazoval, pripraviš v detajlih, kako boš opazoval, tu gre za sekvenco, kako se odpre kamera, kateri filter boš uporabil, za kako dolgo časa boš opazoval, kako boš premikal teleskop, kam ga boš usmeril in tako dalje. To je vse detajle je treba prijaviti potem, ne, in potem teleskop to opazuje, pošlje podatke na Zemljo preko radijskih teleskopov, podatki pridejo v Baltimore, v glavno postajo, obdelajo in potem, ko so pripravljeni za nadaljnjo obdelavo, jih dobimo mi na svoj računalnik. Se pravi, se prijavimo na računalnik Baltimorja in potegnemo podatke dol, ne. Naša skupina je imela to srečo, da smo sodelovali pri izdelavi ene izmed 4 kamer, ki je na teleskopu. Izdelava je sicer, mi smo izdelali znanstveni program, ki ga bo ta kamera izvedla na začetku, in zaradi tega priprave teh znanstvenih programov je tudi prišlo je v bistvu skupaj delamo inženirji in znanstveniki, ne. Mi rečemo, mi bi radi opazovali to. Oni rečejo, ja, mi vam lahko naredimo takšne detektorje, ne. Mi rečemo, mi bi radi dosti bolj občutljive, oni rečejo, ja, zato bo potrebno več denarja, to lahko si privoščimo, to si ne moremo privoščiti, zato sploh nimamo tehnologije, tako da tega sploh ne moremo narediti. Skratka, gre za konstantni balans med tem, oziroma, ja, to bi lahko naredili, ampak bo 10-krat preveliko ali pa 15-krat pretežko, da damo to na teleskop, ker tukaj je ogromno enih omejitev, kaj lahko in kaj ne moreš, ne. Želje pa omejitve je treba usklajevati. In potem smo to 10-15 let usklajevali, kako bomo to naredili, ne, in končno smo prišli in tukaj smo pomagali v naši skupini skupaj s skupino iz Kanade, in zato smo dobili nekaj časa na tem teleskopu, v bistvu kot v zahvalo za to, in smo lahko opazovali. Tako da nekaj časa smo dobili direktno, nekaj smo ga pa zdaj pridobili tudi na podlagi teh prijav. Tako da imamo podatki potem pridejo na računalnik. Koliko časa pa traja od meritve do tega, da dobite podatke? A to se hitro zgodi, ali dnevi? Sorazmerno hitro, ampak gre, ja, kakšen dan zagotovo, ker prvič ti podatki se malo pošiljajo na Zemljo kampanjsko, ne sproti, ne. Potem pa tudi traja, da se tista prva obdelava tudi zgodi, ne. Delno obdela podatke že sam center. Koliko daleč stran od Zemlje pa je ta teleskop v primerjavi z, ne vem, nekim
pasom satelitov. Se ne vem, ali so mogoče neumna vprašanja. Ampak... Ne, niso neumna vprašanja. To je zelo zanimivo vprašanje, ker recimo Hubble, ljudje si mogoče tega ne predstavljajo, samo 500 km nad Zemljo. In je v bistvu v tem rangu, kot so vsi sateliti, ki krožijo okrog Zemlje. Medtem ko pa Webb, ker dela v infrardeči svetlobi, smo pa morali poslati dosti dlje. Torej je 5-krat dlje kot Luna. Aha, da ne kontaminira... Problem ni kontaminacija, problem je bolj to, da je treba zaradi infrardeče svetlobe treba ta teleskop hladiti, oziroma prvič ga hladimo in ne sme se preveč segrevati. In problem Hubble je, ki kroži okrog Zemlje v 90 minutah, on skozi gre ven in noter iz svetlobe, se pravi iz dneva v noč. In ko je na nočnem delu, opazuje in je dosti hladneje, seveda, ko pride na sončno stran, na dnevno stran Zemlje, so pa to zelo velike temperaturne razlike, tam 200 stopinj tudi. Aha. In te velike temperaturne razlike povzročajo nemalo problemov ampak ker Hubble večinoma opazuje v vidni svetlobi, to ni bil takšen problem in je bilo v bistvu to boljše, je pa dovolj blizu Zemlje, da se ga lahko popravlja. Mi smo poslali več misij na Hubble in smo sproti menjevali kamere in dele. To so ljudje delali, ne? Pač so šli prav gor. Astronauti, ja, ampak pri Webbu tega ni. Webb je narejen tako, da je v bistvu skozi obrnjen v stran od Sonca in ne kroži okrog Zemlje, ampak kroži okrog Sonca. Se pravi, on je vedno je toliko oddaljen od Zemlje, ampak zakaj smo ga pa dali točno tako daleč od Zemlje, pa tudi od Lune, je pa zaradi tega, ker mora pa krožiti stabilno na orbiti, ki pa traja 365 dni, zaradi tega, da se ne oddalji od Zemlje, ker vseeno pa potrebujemo komunikacijo. Pa senco od Zemlje uporablja? Ali kako ne, sam si senco naredi z temi sončnimi ščiti. V bistvu mi smo razprli kot teniško igrišče veliko folijo na tem teleskopu, 5 njih, takšna 5 plasti te folije in to obrnemo proti soncu in je v bistvu kot si sam dela senco. Obrnjen je pa potem teleskop vedno v stran od sonca. Da se hladi, ne? Da je na konstantni, da se ne pregreva, da je na konstantni temperaturi. Ja. In če se kaj pokvari... Smo vrgli v stran 10 milijard evrov. Mislim, zdaj ne več, ker nam je že dosti opazovanj dal, ampak ko pa smo ga izstreljevali, je pa to bil veliki strah, vprašaj in je bilo to zelo, ne vem, vedno smo govorili, ko po izstrelitvi je bilo 14 dni terorja, ker najprej izstrelitev, ki je bila zelo emocionalna, jaz se spomnim na božični dan, smo gledali to izstrelitev, to je Katerega leta je to? 21. To smo res trepetali, ampak pol vsi so po kakšnih, kaj pa vem, uri, je bilo jasno, da je ta izstrelitev v redu uspela, in vse, orbita je bila super. In potem so vsi mislili, ok, to je to, ampak takrat se je v bistvu za nas trepetanje šele začelo, ker izstrelitve smo vedeli, da znamo narediti. Bilo je pa vprašanje, ali znamo zrcalo sestaviti v vesolju, ali znamo razpreti tale ščit, brez da bi se utrgal, brez da bi se kaj poškodoval, ker vsaka poškodba bi lahko pomenila konec teleskopa. Se bo odprla kamera, ki izpostavlja komunikacijo z Zemljo, se bo odprla naša kamera, ki smo jo zgradili, ki je imela zraven vsega še senzor, ki bo usmerjal ta teleskop. Tako da je bilo... 1000 stvari gre lahko narobe, ne?
Ja. Ampak to mi je ful fascinantno, ker recimo v mojem svetu delamo prototip in lahko mi v bistvu preverimo kakšno stvar vnaprej, kolikor toliko dobro. Klej mi je pa fascinantno, da 15 let, koliko časa se ta projekt dela? Ja, še več. Še več, verjetno od idejnih zasnov pa tako. Tudi mi smo preverjali vse stvari, ne? Samo eno je preveriti stvar na Zemlji, ne? Drugo je pa preveriti stvar v vesolju, kjer imaš breztežnost. Ne? Ti ne moreš tako velikega teleskopa poslati na tele hiperbolične lete, kjer lahko za 10 sekund ali pa par minut dobiš to breztežnost, pa kaj pogledaš. Ne? Mogli so zgraditi čisto novo, tako imenovani clean room, ne? Čisto sobo, kjer ne bo nobene kontaminacije in ničesar za ta teleskop, da so vse naredili. Teleskop, izstrelitev se je zavlekla več let. En izmed zadnjih stvari, ki so potem šle narobe, recimo, ko smo razpirali ta ščit, je enkrat padel ven en vijak in to so morali potem vse še enkrat pogotoviti, odkot je to, odpraviti to napako. Ampak zakaj? Ampak tale razpiranje pa zapiranje tega ščita je vedno trajalo 3 do 6 mesecev. Se pravi, vsaki takšen stvar je podaljšala tele teste za 3 do 6 mesecev in te stvari so se neskončno vlekle zaradi tega, ker je bilo treba res vse narediti tipi-topi, ker kot sem rekla, če bi stvar šla narobe, smo vrgli 10 milijard evrov skozi okno. Sicer ni čisto tako, ker ogromno smo se tam tudi naučili, ampak seveda za astronome bi pa bilo to zelo negativno. Tako da teleskop je res, mi smo bili fantastično presenečeni, da je vse delovalo tako, kot je treba. Sicer je NASA imela oziroma te vesoljske agencije so imele za 360 primerov, se mi zdi, jih je bilo tudi plan B. Torej, če bi se zgodila ena od 360 napak, bi lahko to rešili. Tudi mi smo imeli plan B, recimo, če naša kamera ne bi delovala, kar pomeni, da ne bi deloval tudi sistem, ki usmerja teleskop, ki pove, v katero smer je teleskop usmerjen. So še 3 druge kamere in smo imeli backup na drugi kameri, seveda ne tako dober kot ta, ampak je vseeno bi nekako lahko z drugo kamero stvari mogoče rešili, če bi prišlo do tega, ampak kot sem rekla, stvar je delovala fantastično. Oziroma, kot so rekli pri ESI, nominalno. Prav, ko smo gledali te ta prenos, izstrelitve, prav so govorili, orbita je nominalna in če je nekdo to to poslušal, bi mislil, da je kaj narobe, nominalno je tako okej, ni pa super, ampak to v nasinem žargonu to pomeni fantastično. Vse je šlo tako, kot mora iti. Koliko časa bo pa to je planiran, da to se uporablja? Torej, pa se pripravlja kakšen nov? Ja, seveda, vedno se pripravljajo nove stvari. Torej, specifikacija je bila, da mora teleskop delovati 5 let in pol. Teleskop ima gorivo na krovu in to gorivo se bo s časoma porabilo. Gorivo je bilo dovolj za 5 let in pol delovanja, plus nekaj od teh 360 napak, ki bi se lahko zgodilo, je bilo tudi, da orbita ne bi bila v redu in so dali določeno dodatno količino goriva na krov, zato da lahko popravimo orbito. To se na srečo ni zgodilo, tako da sedaj ima teleskop življenjsko dobo 20 let plus. Tako da bomo lahko opazovali še dolgo. Torej 20 let bo ta teleskop, upajmo, držimo pesti, deloval. Ko zmanjka goriva, ga ne moreš več usmerjati in tudi ne moreš več hladiti kamer in zaradi tega je tukaj problematično. Ne obstaja pa opcija, da bi se to z novo tehnologijo uspel priti do tega? Ne, nimaš nobenih tudi. Če bi bil kje bližje, gorivo narediti iz nič ne moreš. Problem je, ker tukaj gre za dejanske
dejansko gorivo, ne? Ti ne rabiš samo elektrike, ti rabiš dejanski pogon, Kakšen pa je to pogon? Kerozin ali? Mislim, to je nek raketno gorivo. Ni kerozin, ampak podobna stvar, no. Ja, zanimivo. Kaj pa misliš, da je največji, najbolj kompleksen tak projekt človeštva? A to pa še nekje zraven? Ali tako karkoli smo mi skupaj uspeli narediti, a ne? Vsak projekt je po svoje kompleksen in zanimiv in fantastičen, ne? Vsak ima svoje komplikacije, ne? Tudi olimpijske igre, na primer, ne? Otvoritev olimpijskih iger ima svoje zakone, kako to izpeljati. Na vsakem takem velikem projektu se kaj naučimo. Tale je seveda, kar se tiče pač tega raziskovanja vesolja, res najbolj kompleksen do zdaj, kar smo ga naredili. So pa projekti, ki vključujejo ljudi, pa seveda še dosti bolj kompleksni, ne. Kajti tukaj, če bi šlo kaj narobe, bi pač izgubili denar, ne. Ko pa gre kaj narobe v misijah, na primer na Luno ali pa na Mars, tam pa gre za človeška življenja, ne. In temu primerno je kompleksnost takih projektov še mnogo večja, ker gre za mnogo več stvari, ki morajo biti perfektne, fantastične in nič ne sme iti narobe. Kaj pa je tvoj pogled na to, da smo zdaj, mi smo tukaj na Zemlji, a ne? Razdalje so velike, a nas bo to omejevalo pri temu, da bomo ostali na temu planetu, preden izumremo, ali pa v tem osončju vsaj, no? Ja, mislim, razdalje so toliko velike in tudi razmišljati, da bi lahko naredili neko kolonijo na drugem planetu, je malo nerealno, no. Nerealno, ne glede na čas, ki ga imamo. Ja. Nikoli to ne bo realno, ali kako? Ne, da nikoli ne bo realno, ampak zdaj trenutno to razmišljati kot neki plan B za Zemljo, to ni realno, ne, ker je v bistvu že samo, da prideš do Marsa, je ogromno časa in Mars je zelo neprijeten planet za živeti, ne. Ja. In tudi dosti stvari bi se tam moralo zgoditi, da bi človek lahko tam preživel, ne. In kot smo rekli, kot smo se pogovarjali na samem začetku tega podcasta, ni samo boj za preživetje, ne, je tudi, mislim, ni samo preživetje tisto, ki nam je pomembno, mi moramo kvalitetno preživeti in do tega je pa še mnogo dlje, da bi to lahko naredili na kakšnem drugem planetu. Vse ostalo je pa skoraj nerealno, ne. Planeti izven našega osončja so pa še bolj oddaljeni do najbližje zvezde, ki ni Sonce, ne. Nam naslednje najbližje zvezde potrebuje že samo svetlobe 4 ure, ne, kaj šele Kaj pa rabiš, ne vem, 10 tisoč let? Ja, nekaj takega, da prideš z neko raketo do tja, ne. In to nima smisla, ne. Mislim. Ja, razumem. Kaj pa, če bi lahko vesolje vprašala, pa recimo, da bi lahko dobila kjerkoli odgovor, resničen, kaj bi v bistvu vprašala? Pa ne vem, če si ravno, mislim, kot znanstveniku bi se mi to zdelo malo prelahko, ne. Kot neka cheat koda, ne? Ja. Mislim, ne gre to tako, ja. Ja, ne, Ti sam ta proces v bistvu daje smisel, ne? Proces sam daje smisel, kot tudi odgovori, ne, da se do tega prikoplješ počasi, ja. Drugače je res, to je tako, kot da ne vem, ne greš gledat film, ampak si prebereš, kako se je končal ne vem, na internetu, ne, tak, ja. Nekako, kaj imaš potem od tega? Ja, se ful strinjam. Sicer veš, kako se je končal, ampak a ti to res kaj pomeni?
Ja, se mi zdi, da je tudi tako, kako se je religija formulirala, ne, je v bistvu lahko malo tega, ne, da ti malo preskočiš samo interakcijo z vesoljem, pa odkrivanjem, iz kje prihajamo, pa iskanjem teh odgovorov, ampak že zaključiš z nekim odgovorom, kar rečeš takoj. Kako je bilo, ja. Ja, ampak ne glede na to, da potem ti nič ne kaže v realnosti. V to ja, smer. in potem tudi ne moreš temu verjeti, ne. To pa je isto kot današnja umetna inteligenca, ne. Ti sicer dobiš odgovor, ampak ali veš, da je to pravilen odgovor in nimaš neke podlage, da lahko to preveriš. Ne? Če bi lahko vesolje vprašala, kdo mi garantira, da je to pravi odgovor, ne? Ja, če bi lahko bil tak odgovor, da bi ga lahko preverila z eksperimentom, ne? Ja. Pa bi pasel v to puzlo, bolj sem tako mislil, ne? Ja, Kaj pa bi tista pasel stvar? v to puzlo, potem pa tudi, ja, v bistvu, ja, jaz bi z veseljem si vzela teleskop, pa bi ga usmerila, pa bi vse poslikala, kar me zdaj trenutno zanima, ne. Tega je ogromno takih vprašanj. Sej ta vprašanja sami pošiljamo na te panele, ne, ko prosimo za čas, da ga dobimo, in to seveda bi bila vsa vprašanja, na katere bi rada dobila odgovore, ampak ja, to je pač, bomo sproti in bomo naredili. Ja, ful ti hvala za vse, kar delaš, pa kar si vzela čas, res cenim, da si se z mano pogovarjala, nekom, ki pač ne poznam teh stvari, ampak ja, cenim, da si tako lepo vseeno bila potrpežljiva. Ja, hvala, ampak ena stvar, ne, me tukaj vedno znova zmoti, in sicer ko rečem, da sem znanstvenica ali pa astronomka ali pa kaj takega, vsi vedno rečejo, pa moraš biti pametna, ne. In nekako se ne strinjam s tem, ne. Recimo, meni pa mogoče jeziki mi grejo zelo slabo od rok, recimo, ali pa, kot sem že na začetku rekla, te interakcije z ljudmi, ne, so mi včasih malo zelo nerodne, ne, in meni so pa tisti ljudje fascinantni, ne, tako da ljudje, ki se počutijo, kot da ne znajo nič, ali pa da niso inteligentni, ker pač nimajo tiste, ne vem, znanja matematike ali pa teh stvari, tega se moramo odvaditi kot družba. Vsak ima svojo vertikalo, ne? In Ja, jaz mislim, in da je vsak dobro, je- da se zavedaš, katera ni tvoja tudi. Ja, katera ni tvoja, ampak ne se zaradi tega počutiti, ne, kot seveda se počutiš laik na tistem področju, ampak zavedati pa se, da samo zato, ker pač tale, kjer ljudje večkrat rečejo, to pa je, ne, tale je pa pameten, ne. Tale izraz pameten gre meni pri teh stvareh kar zelo na živce, no, ker vsak je lahko, mislim, to, da ga uporabljamo samo ponavadi kot povezavo s tem področjem, ne. Ja, res je. Jaz tudi tako pamet vidim kot ful povezano s srečo, a ne, če si ti ful pameten, boš pol naredil ali pa usmislil si to bivanje v srečno smer, ne. Ja. In veliko pametnih ljudi tudi ni srečnih, a ne. Ja. Tako da jaz se to čisto strinjam, da je to velik vertikal in moraš res videti, katera je vredna, Ja. pa katera vrednost prenaša tebi in drugim ljudem okrog, a ne. In kot astronomi smo tudi vedno veseli, da lahko razložimo stvari, ker vem, da so zanimive za ljudi, ne, ampak to, če mogoče kakšne stvari poslušalci niso razumeli, še ne pomeni, da niso pametni, ampak pač, da gre za da se mali jaz slabo razložila, ali pa tudi, da tako kot tista mravljica, ne, znaš, razumeš stvari, za katere hočeš, ki se jih hočeš naučiti. Torej, vsak se lahko nauči tudi astronomije, tudi teh znanosti, če le hoče, ne. To se strinjam. Je pa res, da hodimo v smer, kjer je specializacija vedno bolj potrebna, ker vedno bolj gremo v globine. Ja. In če so včasih bili znanstveniki, pa so več področji pokrivali, ne, malo je matematike, malo je kiparstvo bilo, malo je bilo fizike, malo je bilo anatomije, ne.
to več ni mogoče. Ne? Ne, Ker moraš tudi jaz posvetiti sem tako življenje. specializirana v tem, kar delam, da tudi težko razlagam o drugih stvareh, tudi znotraj fizike, recimo. Ja, Jaz se težko razveje. predavam, recimo, elektromagnetno valovanje, ki je v bistvu en izmed osnovnih predmetov, ne? Ker me tudi nikoli ni prav veselilo, ne, po pravici povedano. Tako da, ja, posebej tam mladim, ne, dajte tisto, kar vas res veseli, tisto počnite in v tistem boste res pametni. Ja, pa temu pa moraš posvetiti življenje. Ne? Moje ne gre drugače več. Ne? Ja, tako na pol. Tako da ful hvala, pa bodi dobro. Hvala. Čau.